Čestitam za osvojeno normo za mednarodnega mojstra. Zanima nas, kakšni so občutki ob tem uspehu in seveda kako ocenjuješ tudi samo prvenstvo. Ja, pred turnirjem sem imel ta cilj, da osvojim prvo normo za mednarodnega mojstra. Zato mi je uspel že kolo pred koncem. Tako da glavni cilj je izpolnjen. Sicer pa igral sem še kar v redu v turnir. Edino, kar nisem zadovoljen, je s porabo časa, ker sem imel veliko težav. Mislim, da če bi to popravil, bi mi mogoče še kakšno točko več ali pa pol. Prvenstvo ocenjujem kot uspešno. Igralna dvorana je bila v redu, vse je bilo super. Tako da idealni pogoji za igranje. Pa tudi konkurenca letos je bila veliko boljša kot lani. Tako da sem kar zadovoljen s tem in vesel, da sem se uvrstil.